Pozdravljeni in dobrodošli v daji Dobro je vedeti. Nocoj bomo govorili o socialni aktivaciji v Zasavju. Z mano v studiju so gospa Matejo Cepek, koordinatorka socialne aktivacije na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Pozdravljeni. Gospa Anja Puh, ki je predstavnica izvajalske organizacije javnega zavoda Socio. Kasneje pa se nam bo pridružila tudi nekdanja udeleženka programa socialne aktivacije, gospa Suzana Husukič. Na samem začetku pa nas zanima, kaj pravzaprav je socialna aktivacija. Socialna aktivacija je projekt, ki je financiran iz strani Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in pa Evropskega socialnega sklada. Sam program so v Zasavju izvajal od leta 2018 in bo trajal do leta 2022. Zdaj v prvi vrsti je namenjen posameznikom, ki potrebujejo nekaj podpore pri približevanju trga dela in pa ljudem, ki so se mogoče znašli pred določenimi izzivi in potrebujejo nekaj podpore pri reševanju teh izzivov. Sam projekt poteka v treh fazah. Prva faza predstavlja nabor udeležencev. Tu se delujemo z enotno vstopno točko. To sta Center za socialno delo in pa Zavod za zaposlovanje. Potem sama druga faza projekta je v bistvu izvedba samega programa, ki traja pol leta. In pa potem tretja faza je pa spremljanje udeležencev po programu. To je pa v bistvu naloga, ki jo upravljamo koordinatorji. Kje socialna aktivacija v Zasavju poteka? V Zasavju potekata dva programa, ki jo izvaja javni zavod Socio iz Celja. Eden program se odvija v Trbovljah. V ta program se vključujejo posamezniki iz Zagorja in Trbovelj. Drugi program pa poteka v Hrastniku. Tam pa se vključujejo prebivalci Hrastnika. Torej, izvajalec je javni zavod Socio, pa nam prosim povejte nekaj o vašem zavodu. Ja. Javni zavod Socio je bil ustanovljen leta 2003 strani mestne občine Celje za namen upravljanja socialno-varstvenih dejavnosti. V teh letih se je pod okriljem Socia razvilo mnogo socialno-varstvenih programov. To so materinski dom, zavetišče za brezdomce, projekt Donirana hrana, projektna pisarna Celje zdravo mesto, projekt dolgotrajne oskrbe, projekt Celje zdravo mesto, Socio, večgeneracijski center, varna točka, soba za zaslišanje otrok in seveda projekt, o katerem govorimo danes, socialna aktivacija Zasavja. Torej imate na tem področju kar nekaj izkušenj. Ja, dolgoletne izkušnje. Kdo pa se lahko v program vključi? Na kakšen način? V program se lahko vključijo prejemniki denarne socialne pomoči ali posamezniki, ki so vpisani v eno od evidenc Zavoda za zaposlovanje. Lahko pa tudi posamezniki, ki nimajo nekega posebej opredeljenega statusa. Zdaj, v bistvu, tako kot sem omenila, Center za socialno delo in pa Zavod za zaposlovanje sta vstopni točki, kar dejansko pomeni, da strokovne delavke posameznikom predstavijo program in možnosti, ki jih imajo in jim podajo naše kontakte. Oni nas kontaktirajo, mi z njimi opravimo razgovor in potem vso potrebno dokumentacijo, ki vodi do vključitve. To je en način, drug način je pa seveda tudi ta, da posamezniki, ki so zainteresirani, stopijo direktno do nas, do koordinatork. Zdaj v regijski mobilni enoti v Trbovljah smo tri koordinatorke, najdejo nas na naslovu Mestni trg 5A, to so prostori Centra za socialno delo, v drugem nadstropju. Dosegljive smo vsak dan dopoldne, tudi lahko si vzamejo na centru ali na zavodu letake, so kontakti in nas lahko kontaktirajo. Zdaj, tu bi še povedala to, da trenutno poteka skupina, program, v katerega bodo udeleženci vključeni do konca decembra, tako da bomo koordinatorke načeloma v mesecih november, december že pripravljale nabor za naslednjo skupino, ki pa se potem začne januarja in bo trajala do junija. In kaj pravzaprav prinaša ta program? Kaj bi lahko povedali o samem programu?
Sam program traja 6 mesecev, sestavljen je iz 3 modulov. Prvi modul, se pravi spoznavni modul, traja 1 mesec. Udeleženci se srečujejo 3-krat tedensko po 4 ure. Sledi drugi modul, ki traja 4 mesece. V tem modulu prehajamo na bolj konkretne teme. Udeleženci imajo tudi možnost učenja skozi delo. In pa zadnji, tretji modul, traja isto kot prvi, se pravi 1 mesec, 4 ure, 3-krat tedensko. Kaj pravzaprav pomeni učenje skozi delo? Torej, učenje skozi delo je kot nekakšna delovna praksa. Udeleženec spoznava delovni proces, vendar je še vedno voden v našem programu, se pravi, prijema denarno nagrado. Smiselnost učenja skozi delo je ta, da ima udeleženec možnost spoznati, če mu delo sploh ustreza, hkrati pa na strani delodajalca, ki ima možnost spoznati delavca kot kandidata za prosto delovno mesto, ki se bi mu mogoče v prihodnosti pojavilo. Torej, nekakšna vzajemna korist na obeh tako, straneh. Tako. Torej, v lokalnem okolju sodelujete torej tudi z ostalimi deležniki? Da, to sodelovanje z organizacijami, društvi, zavodi, podjetji v lokalnem okolju je izjemnega pomena. Zaradi tega, ker vsak posameznik, ki prihaja v program, prihaja z določenimi interesi, pričakovanji. In pomembno je, da poskušamo tem interesom čim bolje zadostiti. V drugi vrsti tudi pomembno zaradi tega, ker strokovne delavke v programu, se pravi Anja, Etka, Melita in pa Špela, imajo zelo veliko znanja, ampak kljub temu je pa to znanje potrebo včasih dopolniti, zato da lahko posamezniku nudimo res celostno obravnavo. In pa na vse zadnje je pomembno sodelovanje tudi zaradi pomena učenja skozi delo, da lahko to zagotovimo, se pravi pridobivanje praktičnih izkušenj in na tem področju se tudi povezujemo z drugimi. Pri programu ste omenili, da je sestavljen iz 3 modulov. Kaj pravzaprav prinaša posamezen modul? Kakšno je konkretno delo? Prvi modul je namenjen spoznavanju, predstavitvi samega programa, predstavitvi udeležencev, spoznavanju organizacij, ki delujejo na lokalni ravni, določanju pravil, ki veljajo potem tekom celega programa. V Hrastniku recimo zelo dobro sodelujemo z domom starejših, zdravstvenim domom, mladinskim centrom, v Trbovljah Društvo prijateljev mladine, Zasavska ljudska univerza, Šent in drugi. V drugem modulu prehajamo na bolj konkretne teme. Velik poudarek dajemo dodelavi življenjepisa in spremnega pisma, ki sta ključnega pri prijavi na prosto razpisano delovno mesto. Kot sem že prej omenila, v drugem modulu imajo tudi možnost učenja skozi delo. Tretji modul je tisti, ki neko stvar zaključimo, pregledamo cilje, ki so jih udeleženci dosegli, določimo cilje za prihodnost. Omenila bi, da se s trenutno skupino smo sedaj v drugem modulu, nekaj udeležencev se je že zaposlilo, se pravi našlo zaposlitev, nekaj jih je na učenju skozi delo, tisti, ki pa so v programu ostali, pa se bodo lotili projektnega dela. In letos smo si zadali, da bomo izdelali sedežno vrtno garnituro iz palet. Na tem mestu se vam prijazno zahvaljujem za vse informacije, gospa Anja Puh, in vam želim še veliko uspehov še naprej. V naslednjem delu pa se nam bo pridružila nekdanja udeleženka socialne aktivacije. Ostanite z nami. Tudi za vas, spoštovani gledalci, gre iz moje strani prav eno posebno povabilo.
obiščite nas v tem čudovitem zasavskem hribovju. V Zasavju imamo res ponuditi marsikaj. Nismo precej znani po samem turizmu, ampak boste videli, da turizem ne dela samo kraj, ampak ga delajo ljudje in izredno se bomo potrudili, ne samo mi, ampak verjamem, da vsi Zasavci, da vam damo eno pristno izkušnjo, da vam pokažemo, kaj so naši kraji, kaj so naši običaji in pa kaj je naša kulinarika. V tem čudovitem zasavskem sadovnjaku vam bomo nudili prenočišča kot glamping. V naši restauraciji vam ponudimo eno pristno zasavsko kulinariko in pa tudi tradicionalne slovenske jedi. Ogledate si lahko tudi znamenitosti našega Zasavja, kakor je rudnik. Lahko greste s kolesi in se zapeljete po teh čudovitih hribih. Lepa izhodiščna točka je seveda tudi za pohodništvo, za pohod na Kum iz naše strani. Ne bi več govoril, jaz vam pravim, odločite se, pridite tudi v naše Zasavje in spoznajte nas, našo kulinariko in pa seveda to čudovito naravo. V studiu pa se nam je zdaj pridružila gospa Suzana Husukić, nekdanja udeleženka socialne aktivacije. Lepo pozdravljeni v našem studiu. Kakšna je vaša izkušnja, kaj je bila vaša motivacija, da ste se odločili vključiti? V času, ko sem se vključevala v socialno aktivacijo, sem bila že nekaj časa brez službe. Predtem sem dvakrat prebolela raka in delodajalec me zaradi omejitev ni mogel najti pač ustreznega delovnega mesta. Tako sem prestala na zavodu in pogrešala sem službo, pogrešala sem, da nekaj počnem, da imam nekakšno obveznost, seveda razen otrok. In tako me je nekega dne poklicala socialna delavka, nakratko mi je predstavila ta program. Seveda sem bila takoj za. Vedno sem želela biti aktivna, da se z nečem ukvarjam, sem rekla, bom pa dala priložnost, da vidimo, kako bo in sem bila zelo zadovoljna. Ni mi žal, no. In kakšna je vaša izkušnja pri dobivanju praktičnih izkušenj? Prakso sem imela v eni od pralnic v Zasavju. Hitro sem pridobila delovno izkušnjo, vse sem se naučila, sem bila kar zelo zadovoljna, no. In tam sem tudi spoznala pol sedanjo sodelavko. Se je namreč v Trbovljah odpirala nova pralnica, ta sodelavka me je priporočila, tako da sem šla na razgovor, bili smo v kontaktu z vsemi, so me tudi na socijo priporočili in dobila sem službo. Bilo enkratno, bila sem zadovoljna, tako da sem še vedno tam. In tudi program, kako bi ga opisali, kakšen vtis je na vas naredil? Name je pustil zelo pozitiven vtis. Najprej se mi je zdelo pol leta kar dolgo, dolga doba, ampak tako hitro je minilo, da smo si res na koncu vsi želeli, da bi še malo potrajali, ne? Vsaj še pol leta. Veliko novih prijateljstev, delodajalce smo spoznali, različne organizacije, veliko ročnih spretnosti, ogromno smo kuhali, mislim, da je to bilo vsem najboljše, no. Res nova prijateljstva, še danes se vsi družimo, smo v stikih, v kontaktih, tako da je res zelo pozitivno, mislim, da kar za vse udeležence. In torej, glede na povedano, kaj posameznik pridobi z vključitvijo v socialno aktivacijo? Osebno jaz vidim tako, da vsak posameznik, ki se vključi, lahko zelo veliko pridobi, izgubiti pa praktično nima ničesar. V prvi vrsti bi rekla, da si razširi socialno mrežo, se pravi, v skupini se sklenejo nova znanstva, prijateljstva, tudi partnerstva so se že porodila. Tako da v bistvu to se mi zdi nekega bistvenega pomena. Spremeni se vsak dan, spremeni se dnevna rutina, nekaj novega doprineseš, pridobiš nova znanja, izkušnje. Strokovne delavke v programu se zelo trudijo, da nudijo podporo pri zastavljenih ciljih. Vsi se trudimo, da nekako posameznike opolnomočimo, da pridobijo znanja in kompetence za neko bolj kvalitetno življenje. In pa, kar pa tudi ni zanemarljivo, je to, da v programu pripada denarna nagrada in pa povrnitev potnih stroškov in pa malice.
In gospa Suzana, kako bi opisali razliko, kakšno je bilo vaše življenje prej, potem, ko ste šli skozi ta program socialne aktivacije? Meni je prineslo veliko pozitivnega. Mislim, da sprememb lahko doživiš toliko, kolikor si sam pripravljen jih sploh sprejeti. Veliko pozitivnega, veliko dobrega. Pridobila sem zelo na samozavesti, veliko smo vadili nastope, bolj komunikativno sem postala, res veliko novih prijateljstev, poznanstev. S pomočjo tega programa sem dejansko posredno dobila tudi službo, kar je velik bonus, ne, kar sem tudi, je bil moj končni cilj, ne, pridobiti saj nekaj iz tega. Tako da jaz sem zelo zadovoljna, priporočila bi vsem, ki še razmišljajo, ali bi se udeležili ali ne bi, naj poskusijo. Izgubiti nimajo kaj. Hvala. Gospa Mateja, vas bi pa prosila, da v samem sklepu našega pogovora poveste, kaj so tiste pozitivne stvari, ki so se porodile skozi program teh skupin in komu priporočate, da se vključi v naslednjo skupino? Pri teh skupinah je tako. Vedno bomo rekli, ni vse za vsakega. Ne? Načeloma, če potegnemo črto, bi lahko povedali zelo veliko pozitivnih zgodb. Meni osebno je največja pozitivna zgodba to, da se udeleženci med sabo povežejo, delujejo kot skupina in kot sem že omenila, se sklenejo neka nova prijateljstva, kar je še dodatno temu, bodi si zaposlitve, bodi si pridobivanje določenih znanj, kompetenc, je samo dodatni bonus. Tako da v bistvu, kot smo obe Suzano povedale, nimaš nič za izgubiti, seveda je odvisno tudi s kakimi ambicijami vstopaš v program, kakšne imaš motivacije, želje in za tiste, ki imajo že neke začrtane cilje, se bo sigurno našla podpora, da bo posameznik te cilje tudi uresničil. Zdaj mogoče bi pa še enkrat poudarila, ker smo že prej tekom pogovora povedali, na kakšen način se vključijo in sicer tako, da stopijo do strokovnih delavk na centru ali na zavodu, jih poprosijo za kontakte oziroma usmeritev ali pa pristopijo do nas, nahajamo se na mestnem trgu 5A, drugo nadstropje in bomo uredili, razložili vse, kar jih zanima in jih krati tudi potem vključili v skupino, ki se bo pričela januarja. Najlepša hvala. Hvala lepa vsem trem za obisk v našem studiu in za veliko novih informacij. Hvala za povabilo, lep dan. Hvala. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci in nasvidenje.